Naslednji referent je dr. Branko Šuštar, muzejski svetnik, ki je zaposlen v Slovenskem šolskem muzeju v Ljubljani. V svojem raziskovalnem delu nam razkriva zanimive skrivnosti zgodovine šolstva na Slovenskem in, kako rečemo, je neumorni odgovorni urednik strokovne revije, ki je izdaja Slovenski šolski muzej in vsi poznamo pod imenom Šolska kronika, revija za zgodovino šolstva in vzgoje. Prav tako pa je tudi zelo aktiven član Zveze zgodovinskih društev. Danes pa nam bo v sklopu odstiranja teh tančic skrivnosti šolske zgodovine na Slovenskem tudi predstavil različne izkušnje slovenskega učiteljstva med prvo svetovno vojno, tako pri pouku, na fronti, v uredništvu in pa v begunstvu. Prosim. Hvala lepa. Vse teče, tudi šolska kronika je v novih rokah, na to uredniških. Urednico imamo Marjeta Varga Kofobelc. Začetki vojne so prinesli v slovenske šole velike spremembe tako učencem kot učiteljem in učiteljicam. Čeprav so pedagoški članki v revijah navduševali za zvestobo cesarju v domovini in za domoljubje, avstrijsko domoljubje. Bolj kot za samo vojno so svetovni dogodki postali kar učni načrt. Vse življenje preveva sedanja vojna. Kaj ne bo tudi šole, se je že v prvem letu spraševal Pavel Flere v listu Popotnik, ter se na splošno zauzemal za nazorni pouk, aktualizacijo, da se vse skupaj postavi v življenje in ker otroci dobivajo od doma iz fronte razglednice iz Belgije, Ruske, Poljske, iz Bosne in Srbije, naj učitelj to aktualizira pri pouku zgodovine, zemljepisa. Z vojnimi poročili pa naj bodo učitelji zgodovine. Pri fiziki je to tematika topov, pri petju pa pesmi z brandovsko tematiko. Prav zanimivo je, kako če bi od vsega gradiva, ki ga imamo, bila ohranjena kot iz egipčanskih časov, recimo samo ena šolska kronika, bi za čuda lahko zvedeli o prvi svetovni vojni več, kakor vemo o marsikateri stvari iz starejše zgodovine. V šolskih kronikah je vse, od mobilizacije, dinastije, predvsem pa podrobno predstavljene vojno-pomožne akcije, pri katerih so sodelovali učitelji in učitelji. Pouk je bil okrnjen, važnejše je bilo delo na polju zaradi zagotovitve prehrane. In to najdemo v različnih šolskih kronikah, ki so dokaj enakomerno, razen morda za Primorsko, ohranjene po slovenskem ozemlju. Najbolj še upoštevati dve ali tri sorodne, da nam čas bolj postane jasen. Ko se šola še leta 13-14 začne čisto klasično, brez kakšnih pretresov, pa je seveda konec šolskega leta že drugačen in marsikdo od učiteljev seveda postane šolski vojaški obveznik, včasih občasno tudi oproščen tega dela. Sarajevski atentat je predstavljen zelo čustveno, zelo z opisi umora, nesreče, ne samo za vladarsko družino, temveč za celo državo. Podobno, podrobno, po mojem po časopisju, je predstavljena cela zgodba atentata in ugibanja v to ali ono smer, kaj vse se je dogajalo in seveda tudi označeno z kakšnim simbolom.
Seveda, mobilizacija, napoved vojne, manifest mojim narodom in vzdušje časa. Nastalo je obče vrdenje, deremo kozijem, videti je bilo malo moških, tišina, vlada, preden so, potem, ko so odšli na fronto. Glavna sprememba pa je bila seveda namenjena temu, da so otroci in učitelji zbirali različne surovine, ki jih je rabila država za vojsko. Učitelji so se pa odlikovali tudi po popisovanju zalog hrane in posevkov, zabeleženo do dneva natančno, kaj so učitelji to opravljali, kajti takrat niso bili pri pouku. Vpis svojih posojil in oduševanje za tega in pletenje zimskih oblačil za vojake. Če na eni strani klic za patriotično zbirko kovin, pa za tisto zamenjavo železnih ali medeninastih možnarjev z keramičnimi, pa seveda od ministrstva pride tudi v jeziku vsakega, učnem jeziku vsake šole, ustrezna zahvala strani ministrstva. Učitelji so upravljali tudi dokaj neprijetno nalogo zbiranja, opisovanja, oduševanja ljudi za opis vojnega posojila, tudi na desni je premehno napisan, da bi. Ampak je zabeležen, kako se vse učiteljstvo odpravi v šolski okoliš, v različne kraje, pač si razdelijo in na to se trudijo, da bi avstrijski državi na ta način pomagali. Hkrati je šola tudi razpečevalec različnih informacij o tem, kako je treba kmetvrt, vrčvrt, varčno kuhat in podobno. Veliko tega, kar smo že slišali, gre tudi čez šolski prostor. Kakšne kronike nam zelo telegrafsko na eni strani pokazujo problematiko pouka, recimo v šolskem letu 15-16. Problem šolskega prostora pomeni, da šolske stavbe uporablja vojska za kasarne v času premikov, na eno in drugo stran, pa za vojne bolnice, da namesto mobiliziranih učiteljev nastopajo suplentke, tudi begunke, recimo iz Primorske, in pa seveda, da država poskrbi, da je sistemsko določeno, da za starejše otroke poljska dela pomenijo opravičenje od šole, šole pa poskrbijo, da je pouk ali skrajšan ali pa omejen na posamezne dneve. Seveda nam gradivo tako šolsko časopisje, ki ga posebej ne predstavljam, kakor šolske kronike, kažejo tudi na to tragiko padlih učiteljev, Bukve, če je še kje zabeležen, da je v Budimpešti pokopan nekdanji suplent v Kozja. Tudi kakšne take žalostne zgodbe se predstavljate. Učitelj je bil na neki šoli rob pri velikih laščah. To je res Bogu za hrbtom, ne? Po 7 letih napiše rešen dobi službo nad učiteljev v Selcah na Škofjo Loko, vendar je kmalo poklican v vojsko in, kot beremo, padel kot žrtev bojišča v Bukovini. Kakšni učitelji, ki so se oblikovali tudi z dejavnostjo, recimo katoliško usmerjeni Slovškovi zvezi, je njihov prispevek kar opazen in seveda nam je jasen, kako za njim želuje žena Minka, nekdanja učiteljica z 4 otroci. Šolske kronike predstavljajo tudi kraj. Tako padli učenci, kakor
nekdani učenci, seveda, kakor ljudje iz tistega kraja, recimo Hotič pri Litiji. Pretresljiva je pa tudi stiska vojnih let, ki se kaže z preprostim naslovom Junaška smrt dveh nadučiteljevih sinov. Nadučitelj šole v Zgornji Šiški je to zvedel, vidite, neki avgusta 16 za drugega sina, pa sredi septembra in njegova žena je seveda zaprosila za dopust, on je pa le s težko upravljal službo. Šolsko časopis je polno teh novic, ne samo o učiteljih, ampak se predstavlja tudi, kaj je šola in kaj so učitelji naredili, koliko so zbrali, koliko so napletali oblačili, se pravi, kakšnih rokavic, nogavic, podplatov iz časopisja in podobno. Skratka, vojna postane v tem času osrednja tema tudi v pedagoškem tisku. Zanimivo pa je, kako so učitelji od konca 19. stoletja tudi idejno ločeni v dve skupini, ki na to vsaka oblikuje svojo učiteljsko organizacijo, pa še ženske posebej, a ne učiteljsko društvo žensko, vendar zaradi stiske vojnega časa, zaradi krušne manifestacije in podobnega pa najdejo sodelovanje. Učitelje srečamo, ja, potem so pa seveda ta različna vzgojna vprašanja, kjer se začne prav v duhu te euforije leta 14, ne, da je vojna tudi pozitivno vzgojno sredstvo, mogoče strašno, ampak dobro vzgojno. Zelo kmalo se pa že bere članki, ki govorijo o nevarnosti za vzgojo, predvsem, kajti vojna je vendarle usmerjena k strašnemu urejenemu pobijanju ljudi, otroke pa želimo vzgajati za mir in povsem drugače. Učitelji so se znašli tudi v okupirani Srbiji in Črni gori in postali nekateri od teh tudi aktivni na področju šolstva. Imamo nekaj primerov in zato v šolskem časopisju preberemo kar nekaj stvari o delovanju šolstva v Srbiji, tako v zgodovini kot v tistem času, ko so Slovenci že takrat aktivno sodelovali. To je recimo primer članka iz slovenskega učitelja, ki ga je pripravil Drago Hude kot nadporočnik. Nekateri učitelji so pa seveda prišli tudi v ujetništvo. Tule imamo en lep primer, v sibirskem Omsku se znajde nad učitelj v Bohinjski Bistrici, Silvester napiše eno razglednico Slomškovi zvezi na listju iz Ljubju, a ne, na dobado sibirske breze, pozdrav do Slomškove zveze. Zanimiv tudi njegov odnos in sprejemanje revolucije v Rusiji, ne, ki, za katero se navdušuje. Preseneti nas tudi fotografija ta istega učitelja, ki jo pošle iz Rusije v prijazen pozdrav, sem vojni ujetnik, ki ga varuje ruski vojak. Hkrati pa so učitelji vpeti tudi v begunsko šolstvo. Ne? Bodi si pri nas, bodi si v drugih avstrijskih deželah, kjer so nastala begunska taborišča po začetku soške fronte. In pa seveda spremembe leta 18. Če vidimo, kakšno veliko navdušenje za šestoletno povezano z Habsburžani, za praznovanje vseh cesarjevih jubilejev in podobno, nas ta prehod iz starega v novi prostor preseneti, samo list obrneš in je že tu
včasih isti učitelj piše, kot je prej slavil Habsburško dinastijo, se zdaj upoštevajo vsi praznike narodne dinastije Karadžorđevićev, čeprav še ne vejo čisto točno, kako bi ta priimek napisal. Kljub dolgoletnemu avstrijskemu patriotizmu, konec leta 18 postavi slovensko šolstvo v povsem drugačen okvir, kot se mi nihče pričakoval. Hvala lepa. Zahvaljujem.